Kot je rečeno, smo pošteno zakorakali v mesec oktober, jesenski mesec oktober ali vinotok, kot mu rečemo. In danes smo klepetali o tem mesecu in dejali, da je rožnate barve. Seveda pa ne samo to, pač pa je mesec oktober rezerviran še za marsikatero drugo temo, recimo natančneje ta teden tudi teden otroka. Ne smemo pa pozabiti tudi to, da je mesec oktober mesec požarne varnosti. V ta namen sem v oddajo Report povabila gospoda Aleša Ciringerja iz Gasilske brigade Maribor, ki ga lepo pozdravljam, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Da torej malce navežemo tudi to tematiko, da je mesec oktober mesec požarne varnosti. Kaj gasilci rečete oziroma skrbite v tem mesecu še toliko bolj? Ja, res je, kot ste že povedali, skrbimo skozi celo leto v tistem operativnem smislu. Bom rekel, tudi preventivno smo aktivni, še posebej pa v tem mesecu, v mesecu oktobru. Takrat, ko se, bom rekel, predstavimo še bolj podrobno vsem prebivalcem, občanom Maribora, tudi širše, pa seveda z nekimi akcijami preventivnimi, ki jih peljemo, vse v smislu osveščanja, predvsem, bom rekel, na poudarku zmeraj na tistih najmlajših, vse v nekem preprečevanju morebitne nesreče, požara, čega drugega. Vemo, da ste zdaj pred kratkim, kakšnih 14 dni nazaj, izpeljali eno posebno akcijo. Mogoče se na to naveževa, kaj poveva? Ja, res je, zdaj konec septembra smo se, kot tudi sicer se na ta datum udeležimo zmeraj v Srbiji, skratka gasilci praznujejo 27. septembra njihov praznik gasilcev. Zdaj vemo, da je Maribor tako ali drugače zgodovinsko povezan z samim kraljevim, zato se odzovemo, če ne drugače, vse takrat se spomnimo na neke naše prednike, ki so delovali v enem drugem času, z enim vencem se poklonimo tudi. Letos pa je res, smo združili to tudi z eno akcijo. Naj povem, da konec meseca junija so kraljevo prizadele, bom rekel, obsežne poplave. Takrat so gasilci uničili ogromno neke svoje opreme. Samo mesto Kraljevo je zaprosilo za pomoč tudi mestno občino Maribor, ki se je takrat odzvala že z nekimi drugimi paketi pomoči, tako ali drugače. Tudi gasilci smo se nekako v tej zgodbi najdli in smo rekli, zakaj ne bi pa tudi mi pristopili, pomagali nekako kolegom dolje, ki vseeno še delajo v nekih drugih razmerah, bom rekel, za slabo opremo. Mi pa smo jo nekaj menjavali v nekem srednjeročnem obdobju, bom rekel, ne zdaj samo teh zadnjih mesec, dva. To smo združili, tudi sosednje občine so se nam pridružile preko Gasilske zveze Maribor in smo to opremo potem zdaj konec septembra zapeljali v Srbijo in jo predali kolegom. Če govorimo o požarni varnosti, o čem bi moral biti pravzaprav vsak prebivalec ali pa neko civilno prebivalstvo ozaveščeno, kar se tiče požarne varnosti? Kaj je tisto najpomembnejše? In glede na to, da smo v mesecu oktobru, torej v jeseni, kaj je v tem času najbolj pomembno pri požarni varnosti? Ja, kot sem že omenil, to preventivo, ne, to pomeni, da skrbimo za to vsakodnevno, ne, 365 dni v letu, da je čim manjša možnost, da do požara sploh pride, ne. Kaj to pomeni? Seveda z raznimi napravami, ravnano previdno, električnimi, elektronskimi, uporabo odprtega ognja, tudi to je potrebno dodatna previdnost, seveda, kadar govorimo o nekih stanovanjskih objektih. Naj povem, da tudi tema letošnjega oktobra oziroma letošnjega meseca požarne varnosti je ravno so požari oziroma intervencije, ki se dogajajo v večstanovanjskih objektih. Tam je še toliko bolj težje, bom rekel, zaradi števila stanovanj, ki so v takem objektu, ljudi, ki bivajo tam in seveda posledice so veliko težje. Zdaj mogoče v nekih individualnih objektih še poznamo vse, bom rekel, prostore v hiši konkretno. Za večstanovanjske objekte pa je to nekoliko težje oziroma za vse stanovalce, da poznajo in ravno tu smo videli, da stanovalci mogoče preslabo poznajo evakuacijske poti, tako ali drugače skrbijo, mogoče preslabo za zopet tisto preventivo tekom celotnega leta, pa seveda, da bi v letošnjem letu nekoliko več časa namenili osveščanju ljudi, ki tam živijo in pa seveda nesreče, ki se jim lahko zgodijo oziroma da kateri so tisti ukrepi, ki da preprečijo morebitno nesrečo, požar.
Zdaj vemo, da so načeloma povsod v krajih prisotna prostovoljna gasilska društva. Mene pa zanima, kje se razlikuje gasilska brigada v primerjavi s prostovoljnimi gasilskimi društvi. Ja, res je. Imamo to kar pokrito, bom rekel, kar na celotnem ozemlju Republike Slovenije. Prostovoljni gasilci v večjih krajih, večjih mestih, pa seveda tudi poklicne gasilske enote. Zdaj namen osnovni je seveda enak gašenje in reševanje v požarih, seveda je pa potem to naše delo, konkretno gasilske brigade, veliko širše. Ne. Zdaj nekako število samih požarov se z leta v leto nekako manjša, je pa res, da raste pa število nekih drugih intervencij, tehničnih intervencij na vodi, nevarnih snovi in tako drugače naprej. Kot sem že povedal, požari mogoče res številčno nekaj manj, ravno verjetno tudi zaradi osveščenosti ljudi v tistem preventivnem smislu, da številka je manjša. Res pa je, da ko pa pride, pa so veliko bolj zahtevni. Tako da ja, ta del, prostovoljni poklicni, seveda prostovoljnih je neprimerno več, nas na gasilski brigadi manj, bom pa rekel, da smo nekoliko sigurno boljše opremljeni, boljše usposobljeni, delamo 365 dni v letu, 24 ur na dan, tako da smo zmeraj dosegljivi. Seveda se pa nekako dopolnjujemo z prostovoljnimi kolegi, ki tiste večje intervencije rešujemo skupaj. Gospod Aleš, ste se v zadnjem času ali pa je morebiti vredno izpostaviti kakšno takšno večjo intervencijo ali pa težjo intervencijo? Ste se srečali s čim takšnim? Zdaj nekako, vsako leto, zdaj, za letošnje leto moram vseeno reči, da je nekoliko bolj mirno, pa ne mislim zdaj na število intervencij, ampak nismo imeli res tistih večjih izrednih dogodkov. Predvsem mislim tu na neko divjanje narave, kadar je potrebno vključeno tudi civilne zaščite. Nismo imeli, ni še konec leta, tako da ne bom prehiter, nismo imeli nekih večjih poplav, neurja, toče, plazov. Na srečo je nekoliko bolj mirno leto z tega vidika. Ostale intervencije, sem povedal, je nekako v trendu preteklih let. Zdaj, če bi izpostavil mogoče vrtec, sigurno se spomnite na Studencih, ko je zagorel, tam je bil en malo bolj obsežni požar, bom rekel, ki je zahteval sodelovanje večjih prostovoljnih gasilskih društev in pa javnega zavoda gasilska brigada Maribor. Seveda, pač je bilo bolj odmevno mogoče kot za gasilce, niti ne, bom rekel, toliko smisla ni bilo tako veliko, bom rekel, ampak seveda posledice, ki pa je imel ta požar, pa so bile zelo velike. Ne. Kaj še želite dodati pravzaprav? Še kaj apelirava na gledalce, še kakšen nasvet, morda povabilo na kakšen dogodek, ki se bo še zgodil v okviru vašega delovanja? Ja, res je. Zdaj oktobra smo še posebej čez vikende aktivni, tudi pri nas na gasilski brigadi Maribor. Kdo si želi, lahko pride si pogledati malo našo tehniko. Naši fanti tam bodo z veseljem tudi odgovorili na razna razna vprašanja, kolikor jih kdo od občanov ima. Tako sem že povedal, si pogledajo malo naše delo. Imamo tudi en predstavitveni film, tako da si ga je možno pogledati, skratka zanimivo, tako da vabljenje, kogar pač to seveda zanima. Super, najlepša hvala za vaše gostovanje, za prijeten klepet, vse dobro želimo in pa kot gasilci radi rečete s pozdravom na pomoč. Na pomoč. Srečno. Hvala.